Ana, le, obljubila si, ne, da boš malo več razkrila meni in tudi vsem, ki so željni tega znanja, o tantričnem seksu. Lepo te prosim, povej kaj več. Kaj sploh tantrični seks je? Jaz bom bolj govorila spet iz energetskega vidika. To je pač ta povezava, ki jo ima vsak, recimo, pač nasprotni spol, moški, ženska, če govorimo o sebi in nekaj so vaje, ki pač ti dvigaš to energijo spolno, vadiš in intenzivnost, recimo, orgazmov, vadiš, se pravi, moč, ponavljajoče te, kako bi rekla, zelo težko govorim o teh stvari, ki mi je meni... Ampak se moraš navaditi, ja, ne, se tako... praviš, da bi rada to, ne? Ampak, dobro, greva lepo po vrsti. Kot prvo praviš, da je potrebno, da nekako se dvigne, mislim se... Ja. Razumem, ok. Ne, energija, se pravi ta kundalini, ki gre iz prve čakre, tam kjer sedimo, korenska, tam kjer sedimo. Nariti. Ja, lahko bi okay. rekel. No, ne vem, tako, sedim nariti. Tako, trtica. Ja. Na trtici. Tako. No in od tam pač ta energija potuje po čakra znotraj in zaokroži, se pravi čez glavo, po hrbtenjači dol in kroži. Ne? In ta dvig, energije, pomeni, da znotraj se dejansko dogaja pri samem v sebi neka toplotna izmenjava atomov, ne vem, neki tazga. Ampak to pred samim spolnim odnosom, moraš to dvigniti, to okroži. To dihaš, ja, z dihanjem. Dihalne vaje. Dihalne vaje. Z dihalnimi vaje. Z dihanjem, z vsakim vdihom, ko dvigneš in z izdihom in spremljaš, vizualiziraš. To dihanje, se pravi kroženje energije. In moški, ženska se niti ne rabita dotikati, lahko sam sedita. Čakaj, o seksu govorimo. Ja. Sej. Čakaj, sama. Lahko samo sedita in delata pač to izmenjavo energije. Ok. Se pravi, sama. Tantrični seks, če sem zdaj prav razumel. Ja. Kroženje energije, ja. Vdih, izdih in tako naprej. Ja. In tantrični seks je, ko partnerja, ne, ja. Lahko samo sedita, drug poleg drugega, ja. Se ne dotikata, to ni seks. Čekaj. Lej, to pač izhaja iz Indije in jaz... Ampak, le koliko je Indicov? V glavnem, vse je v glavi, vse je znotraj in... in orgazmi, in pač ta užitki, vse si sam narediš. Ne rabaš... Čekaj, zakaj potem rabiš partnerja? Je zaradi tega, ker pač oba doživljata in dvoje je še močnejše in ta združevanje je na drugih ravneh. To ni isto, kakor pač, če se združita navadno, pač navaden seks, ne? Ni isto, kakor to ni za me. Le, ampak, ne, sem mal. Ne, se ni za vsega. Ne. Se pravi, torej, tantrični seks, partnerja sedita, drug poleg drugega, vzdihujeta, oziroma dihalne vaje imata, doživljata orgazme ja. Na višji ravni, nekje gor pa kaj? Ki gor? Ne, na višji ravni, energetski. A še saj tanki? Ne. Ok, se pravi, nekje nisva prišla skupaj, kaj je tantrični seks, kaj ni, oziroma moram priznati, ne, da meni to, kar si povedala, ni bilo najbolj sprejemljivo za mene, govorim osebno, ne, za nekatere pa verjamem, da tudi je. Dela tako reči, ko boš naredila to licenco, ker praviš pač, da to imaš v planu narediti, se takrat dobiva, a velja, pa boš takrat mi dejansko strokovno obrazložila, jaz bom probal tudi kaj pregledati, da bom to lažje domnel, ker takrat trenutno... te bom jaz na delavnico povabila no, in boš sprobal in bova potem na istih valovnih se pogovarjala, kako je tako. To občutiti. Se pravi, dejansko... ampak realno, zdaj ja. Brez heca, če ja. Rečemo, tantrični seks temelji na nekih višjih ravneh. Ja, na zelo visokih duhovnih povezavah,
Večinoma so tudi partnerji že v prejšnjih življenjih bili skupaj, da lahko dosežejo to najvišjo raven, a ne, te povezave. In takrat pač se pravim, se izmenjajo vse vibracijske ravni in to je nekaj kot... Višjega. Kot kar en ognjemet. Tako, če raje nekaj višjega. Ja. Rečva tako, da ne bova filozofirala, ja. Ko napraviš licenco, ja. Me povabiš na delavnico in bom takrat morda tudi jaz že malo bolj dojemljiv za te stvari, ja? Okay. Najlepša ti hvala.